Potem drugo vprašanje. Zanima me, kako lahko pojasnimo zajko metodo glivice na nohtih. Namreč partner ima glivice na obeh stopalih že zelo dolgo. Pomaga mu praktično nič. Sedaj pa se mu je razširilo na desni palec na roki. Vem, da ima tudi njegova mama te težave, vendar kolikor vem, ima težave samo na nohtih stopal. Ali je to dedno, ali je to globlji pomen. Nekje sem prebrala, da zadeva zna biti tudi nevarna. Prosila bi vas za razlago, verjetno bom marsikomu prišla prav. Pri glivicah na nohtih spet gremo v določanje, da pride do spremembe strukture. Se pravi, kot prvo povzroča stanje glivic močno neprijetnost, se pravi neprijetne občutke, tudi bolečine. Osnovni predpogoj za to, da pa imate takšno, če gledamo z vidika sintropije pa entropije, so glivice na nohtih nog ali rok podobno kot prej pri karcinomu, ki sem razlagal. Se pravi, govorimo o pretirani sintropiji, se pravi na podnohti ali ob nohtih prstov na nogah ali na rokah nam rastejo, živijo, se razvijajo, se pravi, so sintropične stvari, ki tam ne bi smele biti. Ampak dejansko, če gledamo, zakaj, pomeni, da je tukaj premočna sintropija. Se pravi, ne gre tukaj za odmiranje, sušenje, gnitje in podobna stanja, ki so entropična, ampak tukaj imamo pretirano rast, se pravi preveliko rast, podobno kot če bi gledali recimo cvetlično gredico in bi imeli na njej tudi zev. Ta zev, ki tam raste, nas sicer moti, ker hočemo imeti pa tam rože, ker je lepš, ampak dejansko je tudi zev, ki raste, je tam sintropična, ker vsaka rast je sintropija, vsako propadanje pa entropija. Ampak če je preveč rasti, ali pa če je rast prehitra, ali pa če za rast zmanjka prostora, tako kot sem prej recimo pri karcinomu razlagal, ali pa energije, se pravi, vode, sonca, hranilnih snovi, se pa ta pretirana sintropija lahko zelo hitro spremeni v entropijo. Enako je recimo pri gospodarski rasti, pri rasti prihodkov, pri dvigovanju dobička podjetja, ali pa če gre nekomu ali nečemu predobro, potem to enako glih tako ni dobro. In zdaj glivice pomenijo, da je tam pretirana rast in osnovna stvar, ki jo potrebujemo za rast, je energija. In druga stvar, ki jo pa moramo imeti za rast, je pa prostor. In seveda to pomeni, da je v prstih nog, v glivica ali pa še posebej ob nohtih previsoka energija, kar pomeni, da je v bistvu pretočnost nog, o tem sem že več v drugih odgovorih tudi razlagal, vezano za bolečine v sklepih, krčne žile in podobno, ker vsa ta stanja, tudi glivice na nohtih, imajo podobno izhodiščno stanje, in to je, da noge nimajo pravilne pretočnosti in da v bistvu noge delujejo kot neke vrste rezervoarji potencialne energije, čeprav je v bistvu za rezervoar ali pa hranilnik potencialne energije namenjena predvsem trebušna votlina in če gremo pa strogo noge, se pa potencialna energija v nogah nahaja v kosteh in v krvi. Dočim nasplošno so pa noge namenjene za prenos kinetične energije, se pravi potencialna energija iz trebušne votline se skozi gibanje nog spremeni v kinetično energijo, s katero se odrivamo od tal ali pa vplivamo na tla, in ko s to kinetično energijo vplivamo na tla, se spremeni potencialno in se mi premikamo naprej, nazaj, levo, desno, skačemo, karkoli pač počnemo. In v takem primeru seveda je količina potencialne energije v stopalih relativno malo in je ni dovolj, da bi lahko prišlo do take neželjene sintropije, kot so
razvoj glivic na nohtih. Zdaj, ker pa očitno glivice na nohtih so, je pa potem to znak, da je nepravilna struktura, pomeni, da imajo stopala, prsti na nogah nepravilno funkcijo, kar pomeni, da je količina energije, ki pride v stopala, ne gre pa naprej v tla ali pa iz stav preko stopal gor nazaj v telo, previsoka in potem v bistvu stopala delujejo kot neke vrste tampon cona med tlemi in med telesom, zato da oseba enostavno tudi ko čuti ali ima potrebo, če ga nekaj moti, ovira, ogroža ali omejuje in bi morala narediti korak naprej v nekem odnosu ali pa stopiti korak nazaj ali pa iti levo ali desno, tega ne naredi, čeprav ima v nogah zato absolutno zadosti potencialne energije, sam ne izvede pa dejanja, ne izvede giba, se pravi ne razvije, ne ustvari kinetično energijo in iz te potencialne naredi gibanje, s katerim se v bistvu premakne naprej. In pri gljivicah na nogah je še posebej značilno, da ta oseba nima dobrega stika s preteklostjo, svojo preteklostjo, svojim izvorom, kdo je, kaj pomeni njegov priimek, oziroma ne zdaj prav, kaj pomeni tako imensko, ampak kdo so ljudje, ki so bili njegovi predniki, kakšno življenje so imeli, kako so se vedli, ali so bili pošteni, nepošteni, pravični, nepravični, dobri, slabi, karkoli, ker v bistvu to, kar nasledimo, naš priimek, nas določa, kdo smo in kaj smo, in še ne toliko let nazaj je bilo v bistvu veliko bolj pomembno, če te nekdo ni poznal, te je vprašal, čigav si, ne kdo si. In še danes recimo v predelih sveta, kjer so manj napredni, jih veliko bolj zanima, kdo je tvoj oče ali pa kako se pišeš, kot pa kdo si ti, zaradi tega, ker na osnovi tvojih prednikov sklepajo, koliko ti je za zaupati ali pa če si v redu ali nisi v redu, in ti pol dajo in te definirajo, kakšen si, potem se pa seveda lahko sam še dokažeš. In če je ta stik s preteklostjo in odpor do dejstva, čigav sem, od koga izviram, od koga nastajam, od koga sem nastal, na ramenih katerega moškega in ženske, očeta in mame stojim, če imam do tega odpor, če nočem čutiti, se zavedati, kakšna je moja preteklost, kaj se je v moji preteklosti dogajalo, kaj imam v sebi, ker v sebi ima vsak od nas, ima v sebi pol očeta pa pol mame, ki smo ga dobili tako po DNK-ju kot po epigenetiki v prvih 5-7 letih življenja, ko smo zrcalili in opazovali njuno vedenje in potem iz njunega vedenja sami sebi razvili, hote ali pa ne hote, v bistvu v tem primeru ne hote ali pa avtomatizirano smo razvili definicije, kaj je za nas normalno vedenje, kakšni so za nas normalni odnosi. Seveda takrat za normalne odnose poberemo in potegnemo odnose, v katerih živimo, odnose med očetom in mamo, ki sta tista dva človeka, od katerih se kot otrok največ naučimo in od njih poberemo. Šele potem, po 6-7 letu starosti, začnemo spoznavati druge ljudi, začnemo brati, znamo pisati, vidimo, gledamo televizijo na drugačen način, se začnemo zavedati, beremo knjige, opazujemo ljudi in opazimo potem, da so še drugi ljudje in drugi načini vedenja kot tisti, ki jih imata oče in mati, in potem ustvarimo dodatne svoje osebnosti, zavestno, kdo sem jaz ali pa kdo bi rad bil, sam to pa še ne pomeni, da s tem pokrijete in spremenite to, kar imate vsajeno takrat že globoko v svojo podzavest, čigav ste. In ta blokada, ta močna potreba, da nisi tak kot recimo tvoj oče, ustvari v to, da poskušaš med njim, med tlemi, na katerimi stojiš in iz katerih rasteš, in sabo ustvariti v stopalih močno
močno neko tampon cono, tako kot sem rekel, ali pa ščit, oklep, zato da se ločiš od svoje preteklosti in živiš po svoje. Seveda je pa, če ne greš v spremembo celostne čustvene zrelosti, te ta preteklost prej ali slej dohiti in se ne moreš v neskončnost temu upirati in moraš imeti vedno večjo napetost v spodnjem delu telesa, ker potem seveda pa privede, da je funkcija nog ali v tem primeru stopal nepravilna in zaradi nepravilne funkcije stopal pride potem seveda tudi do spremembe strukture prstov na nogah, tukaj v tem primeru v obliki glivic. Podobna situacija je tudi za vraščene nohte, kurje očesa, otiščance in podobne stvari. Hkrati pa taka stanja, kot so glivice na nohtih, tudi bistveno zmanjšajo učinkovitost premikanja, zaradi tega, ker pride do nesigurnosti, do nezadovoljstva, do razočaranosti, zakaj imam to, moti me to, boli me to in seveda taka oseba nima tako odločnega koraka in ne stoji tako dobro na svojih nogah, na trdih tleh, na realnih tleh, kot bi lahko, če ne bi imela glivic na nohtih. Tako da lahko gledate z tega tudi na funkcionalen vidik, ker potem zaradi spremembe strukture stopala ali prstov na nogah se potem pa spremeni tudi funkcija stopala in potem ta funkcija stopala, ki ni normalna ali pa pravilna, negativno vpliva tudi na življenje in potem to osebo drži v določenem odnosu, čeprav bi najraje iz njega odšla ali pa bi na svojim premikanjem, svojimi dejanji ta odnos spremenila. Pri roki je pa, roka ima pa v bistvu funkcijo tako, da sploh desna roka je roka, ki v bistvu osvaja, pridobiva, uniči in seveda, se lahko pogosto, sploh pri moških, ki desno roko bi morali bolj močno uporabljati, zato da vplivajo na nered in ga spremenijo v red. In če tega ne naredi, ker je pa potem ponovadi zelo logično, da ga ne more vzpostaviti zaradi tega, ker ne stoji stabilno na svojih nogah in ne more zaupati samim sebi, se potem lahko razširi tudi na prste rok, še posebej na prste desne roke pri moškem ali pa leve pri ženski. Tako da, ko se skozi spoznavanje teh principov, vedenj, kaj je v meni, kdo sem jaz, kaj sem se nasledil, pa nočem tega ali pa mi je neuporabno ali pa je celo škodljivo, kar je tudi namen AEQ pristopa, tega začnemo bolj zavedati in skozi vaje začnemo bolj čutiti noge in bolj se upamo začutiti, kaj vse, na čem stojimo in odkot smo, ter dovolj dvignemo čustveno zrelost, da gremo lahko naprej, se seveda tudi količina potencialne energije v stopalih zniža, postane bolj dinamična, se pravi se bolj spreminja med visoko, nizko, med kinetično in potencialno, ter seveda potem se tudi odpravi vzrok ali pa vir glivic in to je povišana potencialna energija v prstih nog, ter s tem seveda tudi na število glivic ali pa na jakost tega problema vplivate, da se postopoma zmanjša.